You better watch out. Drage moje punce, hej, evo, jaz si glih zbiram, kot vidite, lak za nohte. Moram se malo odšedati, ker so pač salončki in ostale stvari zaprte. Pa sem rekla, da v bistvu kar malo porazgledam kamerico, niti nimam današnjega videa nič planiranega, tako da upam, da vam bo takole spontano javljanje všeč, brez nekega takega načrta in v bistvu bi lahko poimenovala chit-chat video, da se malo v bistvu pogovarjamo, kar mi nekako pade na pamet, delim z vami. Upam, da bo zanimivo, da ne bo preveč all over the place in da bo vsaj malo neka rdeča nit. Tako da, zdaj pa razmišljam, katero barvo bi dala, ali bi rdečo. Rdeča bi kar šla, glede na to, da imam jaz okrašeno že smrekica. Dejansko sva letos postavila pred 15. da je bilo tam okrog 12. novembra, ful zgodaj, nikoli še nisva toliko zgodaj postavila. Ampak pač časi so, kakršni so in meni ta božično vzdušje res pričara ene take lepe spomine in da neko to pozitivno noto, tako da sem rekla, zakaj pa ne, vem, da je ful zgodaj, ampak se mi zdi, da tako ful tudi popestri stanovanje, tako da, ja, evo, pri meni je že vse božično okrašeno. Tako da, pejmo mi kar na rdečo, samo da zberem zdaj odtenek, imam tako oranžno, malo temnejšo. Kjera bi šla najbolj mojim bunkicam. Mogoče pa tole, tega sploh ne, če sem kdaj imela. Ja, tega ne bom zbrala. Drugače sem si pa skuhala tudi eno kavico. Pa v trenirki sem, kot vidite, totalno domača, ampak se pravim, niti nisem imela v planu sploh snimati. Drugače pa ja, tele 2 tedna sta bila kar tako malo stresna, čudna, mislim, se je itak že vse od marca, vse ful čuden, ampak te 2 tedna sta bila pa res čudna. Vmes sem zbolela, naredil se mi je drugič v življenju herpes, pač prvič sem ga imela, ko sem dala ven 8-ko in takrat vem, da mi je toliko padla odpornost in imunski sistem, da sem dobila herpes, prej ga nikoli nisem imela in evo zdaj spet, tako da sem se borila vmes s herpesom. Se mislim, da se na zadnjem videu tudi malo vidi, zato tudi nisem snemala, ker pač me je motila, ne. O, ta lak je pa mat očitno. Motil me je, ker pač res ne izgleda najbolj estetsko lepo, tako da zato sem bila zdajle malo bolj na off. Je pa tako, da v bistvu november pa december sta pri meni vedno taka malo bolj aktivna, bi se lahko temu rekli, in pač takrat me je posod dosti. Malo na Instagramu, malo na YouTubeu. Tole lakiranje se ne zide najbolj, pa še ni mi všeč ta lak, ker je mat. Jaz imam rada, da se sveti. Drugač pa, sam eno lak zberem. Bom šla kar na tegale. Drugač pa ja, zbolela sem, dobila sem herpes, zdravila sem se vmes, še vročino sem imela, v bistvu sem bila bolna oba z Raletom in sem pač rabila nekaj dni, da pridem seb. Druga stvar, malo preden sem zbolela, sem šla glih neki pač do doma, ne, tam, ko sem pač včasih bila. In čakam na semaforju, glih sem dobro štartala in odenkrat se cel avto pač premakne. Nekdo se je zabil vame, no, na kratko in ja, imela sem eno tako manjšo prometno nesrečo. Na srečo ni bilo nič hujša, pač avto je poškodovan, moram se zdaj ubadati s temi stvarmi, kot je popravila avta, pa ostala ta dokumentacija, ne, zavarovalnica in tako naprej. V bistvu je bila ena mlada punca, ki se je zaletela vame. Jaz niti ne vem, kako me ni videla, zato ker sem res pač čakala na semaforju, ampak nesreča očitno res nikoli ne počiva. To je bila ena taka stvar, nobena prometna nesreča pač ni luštna in ti da pač zamisliti, ne, koliko je v bistvu res life minljiv. Tako, zdaj se mi zdi, da se že celo to leto itak zavedamo, koliko je naše življenje drugačno in cenimo neke take malenkosti, ki jih mogoče prej nismo, ampak vsaka prometna nesreča te tako zaznamuje, je še bolj tisto v tebi, koliko je res hiter, lahko, pač res konca neka nesreča in tako naprej. Ja, čakam zdaj ponedeljek, dam avto na servis in ne, se ukvarjam potem s tem naprej in ta čas sem se jaz pač zdravila doma, jaz ponavadi vedno tako, ne, sem zelo hiter v redu. Tudi, ko sem bila majhna, če sem zbolela, sem prvi pa drugi dan ful zakuhala, to je bila vročina lahko tako
do 39 in več, naslednji dan pa da ni bilo nič. Res ful zanimiv in vedno na ta princip. Prvi, drugi dan boga, da mislim, da bo konec sveta, potem pa pač da ne bi bilo nič. Ful sem jedla tih enih vitaminov, so se oborožila in z vitaminom D in celo cink je rale kupu, no, mandarine, banane, jabolke in tako naprej, tako rad, dajte v teh časih malo več, pa pit, moja kavica, vedno se mi ohladi. Pit veliko tekočine čim več, ne, čeprav vem, da to vsi govorijo in da ni najlažji, ampak pol, ko zboliš, je res malo zoprno. No, v glavnem, da nadaljujem. V ponedeljek grem torej popraviti avto prve nesreče. Zakaj prve? Ker sem danes, drage moje, imela še eno prometno nesrečo, samo da nisem bila udeležena. Pazi, kaj je bilo. Samo da si nalakiram tega, ne. Za tega, ker se je zabal in zbežal, dobesedno tako je bilo. Jaz prijem zjutraj pred blok na parkirišče in vidim en listek za vetrobranskim steklom. Jaz tako, pač kaj pa je to, je neka reklama, ne. Potegnaš in skoraj bi že stran vrgla. Dejansko zato, ker je bil ta listek na eni strani popisan in sem jaz rekla, ajde, da vsem vidim, en uč vržem, pa dejansko vidim, da nekaj piše. Ne, in si mislim, sem koga kaj zaparkirala, pogledam, ne, vse v redu, ajde, grem prebrati. In dejansko je en gospod napisal, čakajte, kje je moj telefon? Vam prav preberem. Gospod z Citroen, ne bom zaradi vsem varnosti njega prebrala točne oznake avta. Zelene barve, registrska številka LJ, itd., tudi ne bom brala, se mi nekako ne zdi korektno, se vam je zaletel v vozilo spredje na šoferski strani. Mene kaj? Hitro pogledam, daj nehi. Potem berem naprej. Vozil je vzvratno iz parkirišča na vaši levi. Za sliko gospoda in avta me pokličite, pa vam pošljem, in potem je prijazni gospod pustil svoj telefon. Jaz tako, pa daj, a se ti hecaš? Pogledam avto in dejansko vidim, da je ta pleh se na sprednji luči ful tako nekako odmaknil. Poleg tega je tudi ena, ne praska, zato ker je več kot praska, ampak pač vice, da se je zabil, ne. Meni se pa najbolj mudi porokovnike na pošto, ne, in jaz tako pa daj. Po eni strani sem bila ful vesela, zato ker pač, če se ta gospod ne bi javil in ga ne bi dejansko videl in mi ga slikal, ne bi pač nikoli, bi opazila, ampak ne bi trenutek opazila. In saj veš, kako je, na koncu bi bila nekje, ne vem, na XY lokaciji bi opazila, bi si rekla, si vprašanje, kdaj to je, in ne bi mogla noče, ne. In jaz ga takoj pokličem, bil je en fant, oziroma mogoče ima starejši, po glasu bi rekla, 30 let, in jaz tako živela pač, evo na tej strani, dobila sem vaše sporočilo, da ste videli, da se mi nekdo zaletel v avto. In on tako, ja, da je videl, da mi lahko pošle fotografijo, da pač gre lahko za pričo, in jaz se mu ful zahvalim, pač res kjer cara, ne, ker tako pobeg s kraja nesreče, se veš, škoda pride nate in da se nekdo pripravljen izpostavljati. Moralno edino prav, ampak vse ne cenaš, lahko bila zadeva drugačna. On pa meni res pošle sliko in jaz tako, kaj ne zdaj, ne, nič bom poklicala policijo. Kjero številko 113 bo ta malo prekruta, razmišljam sama pri sebi, kam drugam pa ne pokličem 113, razložim, ja, živo Eva tukaj, nekdo se mi je zabil na parkirišču. In ja, pač kaj zdaj, avto sicer je vozan, ampak ne vem, ga lahko premaknem ali ne. Prav policist na drugi strani vzame še vse neke moje druge podatke in reče, nič, počakajte vi kar tam, bomo mi poslali eno patruljo in bomo pač naredili ta popis škode. No in jaz potem, nič bom počakala, koliko časa pa zdaj to trajalo, ful se mi je mudil, zato ker pa dejansko sem bila namenjena porokovnike. Z mojimi rokovniki je ni cela štala, ampak naročila sem jih in Pošta Slovenije je toliko zasedena, da rokovniki dejansko čakajo v logističnem kako bi rekla, centru na Viču. Ne dostajajo pa jih meni na dom, zato ker so toliko zelo obremenjeni, ne. Pač to so take količine pošiljk, računite, zaprtje trgovin, zdaj še ta črni petek, potem mislim, da bo še nek po ponedeljku se reče še nek fiber,
kako že ti si izraz? No, se niti nima veze, skratka, pošta gori. In jaz sem bila ravno namenjena, da grem osebno že drugi dan povprašati, a se da do teh škatel pridati. In kaj zdaj, a ne, ura je bila glih 1:01, vedela sem, da pač moram čim prej priti do KED, zato če slučajno pakete dobim, da čim prej pridem domov in začnem pakirati in tako naprej, a ne, in potem to me ustavi in zdaj kdaj bo pač prišla policija, zato ker sem vedela, da to ni nek urgentni primer in da znam kar čakati, a ne, ampak dobro, mine nekje pol ure in na srečo je zagledam policijski avto, pride in jaz sem klicala, dober dan, in potem je trajalo to vse skupaj 1,5 ure, zato ker more vse en poslika, drug te spraša, morata pač izpolniti določene obrazce, dokumentacijo in tako naprej. In dejansko voznik je pobegnil, in verjetno, če ga bojo sledili, oziroma sigurno ga bojo sledili, zato ker je pač imam očividca, ki ga je videl in dejansko ima njegovo registrsko, potem plača pač še kazen zaradi pobega, plus potem kritje moje škode. V glavnem, moj avto je zdaj potolčen z vseh strani, sicer ga bom popravila, ampak se veš, kaj je od spredi butnen, od ozadji butnen, ni fajn, Tako da resno razmišljamo o nakupu novega avtomobila, sicer je to zelo velik finančni zalogaj, ampak tako pač, ja, na vse to, kar se letos dogaja, 2 nekak prometni nesreči, čeprav v eni sem bila udeležena, v drugi ne, ampak vsem te pač zamori, da vidiš zjutraj priješ in pač avto razbiti in še pobeg s kraja nesreče. Tako da, ja, evo, zato pravim crazy teden, crazy mesec, crazy leto, se dogaja, Kar se pa tiče telih rokovnikov, jaz res delam vse, kar je v moji moči, da jih dobim, se pravi, 2-krat sem bila že tam, ampak ima enostavno tok vse zaseden, jaz sem pa tako malo pokukala, ti paketi res gorijo, tako da očitno smo Slovenci res veliki šopaholiki, kar je sicer logično, ker so stvari oziroma trgovine zaprte, pa sem recimo videla tako kar ene par pralnih strojev, pa pomivalnih strojev tam pred pač pošto, Tako da ljudje pač rabijo stvari in jasno se gužva naredi, Tako da ful hvala za potrpežljivost, definitivno vse rokovnike takoj, ko dobim, pošljam, če sem po koncu 48 ur skupaj, ampak sam to, da veste, zato je pač prišlo malo do nekako tega, da se vse skupaj zavleče. So pa ful lušni in verjamem, da jih je vredno čakati, bi se vam pa res rada iz srca zahvalila za potrpežljivost. Nekako sicer pač ni v moji moči, da karkoli naredim, ampak vse je nekako moja odgovornost. Tako da, ja, evo, spijem malo kavice, nalakirana sem. Barva mi je všeč, totalno decembrska. Kaj pa drugače ve, a se uredite zdajle kaj doma, a sploh imate motivacijo, a pač vse pustite, da je, kakor je. Mene v bistvu najbolj muče lase, pa narastek. Ful bi se rada že pobarvala in frizer je definitivno stvar, ki jo najbolj pogrešam, tako da prva stvar, ko se odpre, grem urediti frizuro. Lahko pa mi v komentarjih napišete, kaj vam najbolj manjka, kaj je tista stvar, ki jo boste prvo naredile, ko se tole vse skupaj odpre. Drugače je bilo pa nekaj tudi luštnega. Ja, da ne pozabim še tega z vami deliti. Upam, da nisem preveč raztresena, da niso moje misli preveč posod, ampak se pravim, vse skupaj je čist spontano, pa vroče mi je malo tudi ratalo. Tukaj imam 2 luči, ena je ring light, drugi je soundbox, pa še kuram, pri meni je res toplo doma, jaz imam napetki radiator skozi, ker sem drugač ful zmrzljiva in obožujem, da je doma toplo. Tudi tako, vsi prijatelji se z mano hecajo, ko smo v zuniji, vsem je neki, če je pač preveč radiator, močno vsi, vroče, da ima malo okna odpred. In pol, Eva, tebe je glih prav, jaz tako ja. Tako da, če meni glih prav, je drugim ful vroče, če je drugim nekako mrzlo, jaz mrzujem in se tresam in imam ledene roke, tako da, ja, evo, kaj sem hotela še deliti, da ne pozabim. A je gledala katera Masterchefa? Jaz sem čista prvo sezono ki je bila pri nas, ko so jo predvajali, mislim, da je bila takrat Salome noter, ali je bilo pa to še prej. No, ne vem, nisem gledala vse ostale, pa sem, oziroma zdaj sem gledala že 3. zapored, evo, da tako rečem, ker nisem zdaj čisto sigurna, koliko je bilo teh enih sezon. Res mi je najboljša oddaja ever, to ful, nekako jaz dobim navdih za kuhanje, sicer vedno moram nekaj jesti, ker pač to gledam, ampak z vidika neke te moje želje, da bi potem naslednji dan kaj skuhala in je reale posledično ful vesel, je ful dobro, No in kaj hočem povedati, letos sem malo isto
ful pač gledala, navijala, dobivala neke inspiracije. Pogrešam mogoče samo, da bi še malo več teh receptov delila, ampak dobro, nima veze. Letos je zmagal Žan, tista mogoče, ki spremlja ve. In sva šla z Raletom, me v bistvu presenetil z enim takim hitrim zmenkom, sva šla jesti k njemu. Kako je to izgledalo? Dejansko ima tak truck oziroma tak tovornjak, noter kuha oziroma peče. V bistvu Rale zmenil za en teden naprej, da prideva v soboto ob 3 in reče, Eva, nekam greva, jaz tako, ok, kam pa, ni hotel nič povedati in v bistvu sva šla potem po pico. Mislim, da niti nima druge te še ponudbe, ampak dela pa pico, ne, sva pač potrkala na njegova vrata, odpre, mislim, da imaš neko asistentko in je pol prišel tudi on ven, sva dobila pico in ja, je bila ena taka huda izkušnja, evo, sem jedla od Masterchefa Žana, je za poskusiti, tako da, evo, definitivno en highlight tega tudi leta, ena taka gurmanska izkušnja. Če sem se res kaj naučila letos v tem letu, je, da res probaš uživati v teh nekih malih stvareh. Se mi zdi, da vsi iščemo pa razmišljamo kaj se pač odprejo meje, bom pa to, ampak dejansko to traja že nekako od marca, so določene omejitve, itak da je bedno, ne, ampak moraš si probati vsaki stvari narediti nekaj dobrega, tako je, ne, zato sem si sebe naredila tudi že tole božično smrekico. Zadnjič sem prebrala eno tako dobro foro in sicer ena mamica v eni skupini napisala, kao, kaj pri vas ste že okrasili božično smreko, mi jo bomo letos raje klicali smreka na veselka, zaradi tega, ker je prišla toliko na slab glas. Nekaj v tem smislu, če bom slučajno našla ta vic ali to misel, dam tukaj, ful sem se smejala, ker pač Jelko, ne, kacin. Letos ni Jelka, letos je smreka, tako da to je to, jaz upam, da nisem predolga, ker nekaj čakam v 3 dni, ampak prav, evo, paše mi. Dajte mi še ve kaj povedati, kaj zaupati, kaj se vam je kaj lepega zgodilo, kaj delate, a se šolate nadaljavo, a hodite v službo, kako se imate, drage moje. Noro je, čudanje, jaz na trenutke tudi se skoraj da ne zjokam in si rečem, pa dobro, ko bo to še časa trajalo, drug dan sem ful produktivna in pospravim, evo, danes je bil recimo tak dan, sem naročila tlele eno novo mizico, da bova imela, pa 2 nova kuhinjska stola in se potem lotam, evo, enega okraševanja stanovanja. Drug dan pač bi vse nekam poslala in bi se jokala in sam jedla in se smila sama sebi, dokler ne reče konc je vsega. Tako da so vzponi sopaci, tako da veste, da smo nekako vsi v istem dreku in da bo preslej minilo. Do takrat pa evo moramo uživati v malenkostih, vem, da bo za nekaterega ta smreka ful prehitra, ampak zakaj ne, če meni naredi saj malo nasmeška na obraz. To je to, drage moje, bom jaz zaključila, sploh nimam predstave, koliko časa že govorim. Dajte mi zapisati, a vam je všeč takole, da naključno malo klepetam, če vam je, z veseljem še kdaj, ker ja, je fajn malo deliti neke misli. Lepo se imejte, drage moje, ne me pozabiti slediti na Instagramu, tam res vsak dan objavljam, moje družbeno ime je jasno Evina Ljubotilnica. Ne se pozabiti naročiti tudi na moj kanal, stisnite tale rdeč gumbek naroči se, povabim pa tudi na spletno stran www.evinaljubotilnica.si, kjer lahko naročiš enega izmed 3 rokovnikov, sicer so skoraj že razprodani, malih še je na voljo, ampak se pravim, v roku tedna do 2 pošljam vse. Potem bo tudi imela dober pregled, koliko teh rokovnikov sploh je ostalo. Vem pa, da so vam bili zelo všeč in ja, made my day, tako da love you. Lepo se imejte, lepotice, se gledamo v kratkem in do naslednjič. Čau, čau!